Moj oče je rekel, rudar ne boš, ker vem, kaj je rudarski poklic. In me je peljal v rov skozi par vrat in pokazal, kako to v jami izgleda. Tak je rekel, ali njegov namen je verjetno bil, da se jaz ne bi nikoli odločil za ta poklic. Oče je rudaril, 3 otroci smo bili, mama je bila gospodinja, živeli smo v koloniji rudarski. Pri rudniku je bil rudniški magazin. To je bila tako vrsta, ko danes govorimo o velikih blagovnicah. Potem sem imel pa frdinst, to je obračun. Mama je zakupila to pa to, ostalo ti je toliko. Toliko dobiš izplačeno, drugo je pa magazin vzel, ne. In spomnim se očeta, ko je rekel, prav veš, nas je bilo 9 otrok, nekaj je bilo mlajših, nekaj je bilo tak, pravi, in zgodilo se je, da sem nekaj let dobival kar križ čez frdinst. Kaj pomeni, da je vse bilo potrošeno, ne. Dali so mi kot štipendijo, ne v denarju, ampak bivanje zastonj, hrana zastonj, ne. Tu so bili pa izkušeni rudarji, inštruktorji, učitelji, ki so nas učili in uvajali v vse procese pridobivanja premoga. Kot zanimiva zgodba je ta, da mi smo začeli na roke, se je delalo tam meter napredka. Smo začeli pa uvajati tehnologijo, to so pa PK3 ruski stroji ali pa, bom rekel, Zefka smo rekli, različni te stroji za rezanje premoga. In smo prišli recimo iz 12 metrov na dan, ne, ko je bila, takrat je bila tekmovalnost, pa duh čim več, je bil rekord 58 metrov na dan, 3 smene. Zdaj sem že, ne vem, če sem 63 leta tukaj. In jaz ogromno zgodb poznam ljudi, ki so bili tukaj. In pred drugo svetovno vojno premalo poudarjamo, kakšna je bila situacija. Zasavci niso imeli kaj delati. Velenjski knapi so delali 3-4 šihte. Ker premog ni šel, kriza je bila, ne. In Zasavje so prihajali sem na kmetijo, po ta prvi, ki je prišel na kmetijo, je potem rekel, dober dan, gospa, imate kaj za delati. Pa je točno vedela, da ni fehtal delo zaradi dela, ampak je rad bi delal, da bi se najedel, ne. V Velenju je bilo po letu 50, bilo lovno darmištvo, so ženske šle tudi spodaj v jamo, porivali vozičke, pa enostavno še delati. Mislim, bil sem skupina vodje montaže, na šihtu 7 dni v leto, še starega leta dan, slaba izkušnja je bila, ko smo imeli prišli vdrla voda. To je bil tudi, bom rekel, tak težek trenutek, ne. Še enega težkega sem doživel, ko sem se zastrupil z ogljikovim monoksidom, pa so mislili, da so me odpisali. Pa sem se zbudil v Slovenj Gradcu v bolnici, na vozičku. Gol, so me umivali, trljali, se zbudim okrog, pa sem večetne sestre srečal. To je bil lep dogodek, ne. Posebej svečani pa lepi trenutki so pa trenutki sprejema v rudarski stan, ne. To so 3. julij. 3. julij je rudarski praznik. Zakaj je rudarski praznik 3. julij? 3. julij je rudarski praznik zato, ker so leta 1934, 3. julija, pil s 5-dnevno gladovno stavko, zasavski premogarji dosegli 8-urni delovnik, prej je bilo 10. Recimo je bil za trakom sedel, ne, transport, pa je sedel eden, ne, pa vse, ko prido, rekel, ti, daj mi nekaj povej, prav kaj pa? Ja, povej mi prav, kako je vreme danes, v jam se pogovoriš, kako je vreme za ne. Ja, rekel, verjetno bodeš. Kako misliš, da bodeš? Je rekel, zdaj je glavni inženir šel na novi šahtu noter, je rekel, je šel tudi, mi imamo marelo. Pride je ven, ne, sonce. Je rekel, mater, spet me je ta dolj zlaheca, en dolj je bil tak zlaheca na omar. Madona, kje vse sem te kapal. Začel sem v Trbovljah, smrkal otrok sredi otrok. V Kisečkem rovu se tik pred menoj je porušil v boke in prvič sem slišal na biti dvorani besede, ki jih nikoli kasneje nisem pozabil. S temi besedami sem moral malo zbezati na nemško. Tam sem si vsak avlu nogo pohabil. V Špitlu mi plin je ves gobec ožgal. Na Holandskem so me lastni rojaki izdali. Prekleto, prekleto.
Pa sem pa enkrat na eni proslavi pripisal, da je zdaj tisti čas, ne. Res lahko grem ponosen po jami in okrog. Mile Klopčič je bil pa na tribuni, me za ušeso, rekel, ti ni še tisti čas. Ko se pa zdaj spomnim tistih njegovih besed, mi je pa rekel, veš, takrat je bil tisti čas, danes pa ni.